Še vedno pa stojim na stališču, da se je potrebno z vsemi pogovarjati, z levimi in desnimi. Tudi tisti, ki so naši nasprotniki, se treba z njimi pogovarjati, da razumeš njihova stališča, da preprečuješ morebitne nepotrebne konflikte. Ker ko hodim po terenu, nam vsi pravi ista. Dajte se nekaj zmeniti, naredite nekaj konkretnega. Nas ne zanimajo ne levi, ne desni, ne zanima samo, kakšna bo jutri plača in kakšne bodo penzije. To ljudje od nas pričakujejo.